naj bi na županskih volitvah v Rovtah zmagala opozicija. Ta je aktualnega župana Franca Krambergerja obtožila korupcije pri dodelitvi občinskega stanovanja znani PR-ovki Jožici Baumgartner. Gospod Kramberger, imate sklep glede stanovanja? Da ali ne? Na kratko, prosim. Seveda ga imam. Kakšen sklep, lepo vas prosim. Glejte, iz datuma na pogodbi je jasno razvidno, da je bila podpisana še predno je bil sprejet sklep. A je tako, gospod župan? Ne, ni res. Sklep je bil sprejet na dopisni seji. A to pomeni, da je bila pogodba podpisana po seji? Ja, seveda. Glejte, naša pravna služba pravi, da je vse v najlepšem redu. Ampak to niso teme, gospa, ki bi nas morali zanimati. Glejte, jaz se že 20, moja stranka, 20 let se borimo za obvoznico okoli Rovt. V Ljubljani pa pravijo, ni denarja. Prosim, če ne skačete s tem. Pa teh komunistov, razumete, ki nam vladajo 30 let, na 40 let podlage, razumete? Gospod Kramberger, a se vam ne zdi malo premlad za komunista? Da to ni sram. Jaz trdim, da je vse v skladu s predpisi. Prosim, da kamera pokaže datum. A vidite datum? To je vse jasno. Trenutek, gospod Jerovšek, zdaj pa že imamo rezultate telefonske ankete. Ja, prosim režijo, da nam jih pove. Izid je takle. Krščanski, demokratski, socialisti 37%. Leva alternativa 41% glasov. Neopredeljeni 22%. In prosim zdaj naša kandidata, da pokomentirata rezultate te ankete. Glejte, jaz sem zadovoljen z rezultatom. Ni najboljše, ampak prepričan sem, da bodo v nedeljo naši volivci znali prepoznati, kdo je v Rovte prinesel napredek in kdo ga bo tudi v prihodnje. In kakšen je komentar leve alternative na ta za vas verjetno presenetljiv izid, gospod Jerovšek? Ja, očitno so volivci željni sprememb in siti dolge vladavine gospoda Krambergerja. Leva alternativa zato ponuja nove obraze in svež program. Pa ne se sekirati, Frantano. Takoj zjutraj bomo objavili, da je šlo za fake news. Pa bomo naredili pa spin, da je Roško štab podkupil glasovalcev. Kakšen spin? Nekaj radikalnega si moramo zmisliti, drugače smo gotovi. 4 dni je do volitev, razumem. Oprosti, Pipi, malo me je zaneslo. Dobar, cel redo. Poslušaj to. Jerovškov sorodnik je bil predsednik nadzornega sveta likvidiranega podjetja. To objavimo? Seveda, pa ne v časopisu. Daj gasilcu, da to objavi na svojem portalu. Bo bolj verodostojno. Tončka, Petra, gremo domov. Jaz ne grem domov. Smirjena sem. S kom pa spet? S frendicami. A se nismo zmenili? Dokler so volitve, se ne kažemo v javnosti. Jasno. Meri ima rojsten dan, no. Dobro, Tončka, pusti, naj grejo. Nobenega fotkanja za Facebook. Ja. Bravo, Franta. Hvala za podporo, hvala lepa. Hvala. Se odloj izve. Stanče, ja. Svange, Vsega srca. Gospod, a lahko eno izjavo, prosim. Hvala. Še eno. Sama izjavo. A lahko tukaj eno družinsko, prosim? Ja, gremo. Eno vprašanje še. Ti preveč popuščaš. Kje popuščam? Vsem. Ja, kje vsem? Poglej, koliko je stara, pa še šole ni končala. Kaj boš spet začela s tem? Kaj? Midva sem pri teh letih že diplomirala. Tončka, to so bili neki drugi časi. Ja, samo da nisva menjavala faksa vsak dan. Pa kaj bi rada s tem povedala? Oba sva doštudirala v delu, kaj naj zdaj še mala gre skozi to, ali kaj? Najprej se je vpisala na novinarstvo, potem se je prepisala na komunikologijo, zdaj bi bila rada pravnica, jutro bo hotela biti, pa jaz vem kaj. Pa daj nehaj no s tem. Nič ne bom nehala, smrkla. Že zdaj ima toliko čevljev, ko je Imelda Markos. Jaz jih ne bom videla celo življenje. Zraven pa še nobene hvaležnosti ne pokaže, samo jemlje. Kaj ti pa je? Če v tem momentu ne nehaš, te fliktem ven iz avta, pa me briga, kako boš prišla domov. Jebemo masti. Jaz zgubljam volitve, ti mi pa serjaš tu z neko Imeldo Marko. Jaz te zdaj peljem domov, potem pa grem, imam še par opravkov. Kakšne opravke? Ja, imam opravke. Porihtati moram to v zvezi s stanovanjem.
se je cel cajt opravičeval, da mu se to še ni zgodilo. In si ga zihar skenslala že takoj drug dan. Hvala, Vinci. Petra, ti se pa kar priprav, zdaj biš ti gor. Ja, Petra. Petra, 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 Petra. Opa, Petra. A piše gor datum, ne? Petra, ne, smeš me fotkati. Ne, pred mi fotkati, ne, no, da bo ne. Pa ne ga ubij. Puska. Poškodoval ga boš. Ne, puska. Što je? Ja, pa poškodoval ga boš. Ja, pa ubil ga boš, pust ga na mir. Zar nisi to htjela? Ja, ne. Ej, moramo ga peljati na urgenco. Ma pokličimo policijo. Ja, dajmo. Kakvu policiju? Zatvorit će gazdi lokal. Ja ću stati bez posla. Ne može. Sti Petra? Ja sam ja. Lijepo će biti sutra u novine kada objave da je lokal zatvoren zbog ćerke gradonačelnika. Jel? Pustimo policijo, nič. Okej, ampak moramo ga peljati na urgenco. Ja, peljemo ga v bolnico, okej, peljemo z mojim avtom. Ajde, mičite to govno odavde. Naprim se me. Sine, ja. Aua. Vse v redu? Teknem se. V redu? Ja pa si lepo klical, buci moj. Daj, Joži, ne me še ti zajebavati. Da si gledala soočenje. Ja sem je. In kaj boš rekla zdaj? Pa to je katastrofa, glej, zdaj zaradi tvojega stanovanja izgubljam volitve. Le, Frantiček, za vsako situacijo se najde rešitev. Pa kakva rešitev? Za Boga milega. Ta škandal bojo zdaj vlekli še celo kampanjo. Zakaj pa ne pokličeš Flajšmana? Kaj, koga? Flajšmana, Boruta. Čakaj malo, pa ja ne misliš tistega. Ne, lega. Ni več to, kar si misliš. Zdaj je biznismen. Kurac biznismen. Joži, mediji. Uničili me bojo, razumeš, če bojo zvedeli, da imam kaj z njim. Le, mediji te bodo uničili tudi, če ne sklepaš poslu z njim, nitko. Le, on ti lahko pomaga, on to zna. Misliš? Ja, vem. A se spomniš tistega škandala z unim poslancem iz Rogaške? Ker plačeval prostitutke službeno kartico. Vse, ja. No, Flajšman. On mu je to naštibil. Joži. Imaš ti njegov mobi? Mi bi šle. Se ne rabite tukaj, ne? Ja, kam bi pa šle? Ja, nekaj spit, ne? V končni fazi imam rojstni dan, ne mislim ga za biti po bolnici. Ja, okej. Pejte, ne? Kdo vas bo poslušal cel cajt? Se bom jaz ostala s tabo. Ne, v redu, pet. Pet. Nima, res lahko ostanem, ne? Ne, v redu, pridem za vami, jaz. Kar pet. Okej, če tako hočeš. Kdo je? A nismo zmenjeni? Ja, smo. Prosim, kaj naprej. Izvolite, sedite, kjer vam paše. A boste en kozarček? Ne. Vejte, jaz imam en problem, ne? Mislim, da bi ga
vi znali odstraniti. Odstraniti? Ne mislim fizično odstraniti, mislim. Poznate politično situacijo v Rovtah. Gre za tega mojega političnega nasprotnika, Jerovška. Treba bi mu bilo nekaj obesiti. Razumete? Na mediji me davijo zaradi tistega stanovanja, tako da časa pa nimamo več dosti, ne? Tako da je treba ukrepati hitro, takoj. Kdaj rabite, da mu obesimo? Ja, danes je sreda, volitve so v nedeljo, hitro, takoj. Ta škandal, gledajte, mora zasenčiti vse drugo, kar se vali tam po časopisih, po vseh medijih. Bi šlo. Se bomo potrudili. Ja, koliko sem vam pa dolžen? Zaenkrat nič. Če bi ga morali permanentno odstraniti, bi vas koštalo premoženje, tako pa mala malca. Se oglasim pri vas, če bom rabil pomoč. Lahko računam na vas. Ja, lahko. Kaj pa ti tu? Evo. Hvala. A so te šibali? Okay. Samo razkožila in povedala. Sorry, res, jaz nisem mislila, da te bom primitivci tako v delu. Jaz sem kriv. Ne bi ti smel slikati, ko s kolegicami preslaviš. Ja. Vsem se počutim krivo. Ne, Hina. Krivi so v Zajtungu, jer nas silijo, da jih zalagamo s temi volitvami. Ti sve štekaš, ne? Štekam, ja. A se ti lahko odužim, pa te zapeljem domov? Da se ti še kaj ne zgodi? A? Okej. Kaj je vpletal? Spel. Ti pa nisi od tu? Iz Rovt? Ker te še nisem videla. Ne, nisem. Kje si pa pal? Tak čuden naglas imaš. Rodom sem iz Makedonije. Aha. Potem sem pa tu študiral in malo zapljusil. Kaj si pa študiral? Kiparstvo. A v Ljubljani? Ja, v Ljubljani. Shit! Jesus! Pička ti mater. Si to tole? Bože, vsak kreten dobi vozniško. Upam, da bova preživela tole noč. Ne vem.
Ok. Kje te odložim? Partizanska 13. Evo. A kje živiš? Ja. Dokler ne najdem kaj božga. Aha. Mi daš mobi? Mogoče. Kaj? Ja ili ne? 031422073. Se boš kar zapomnil? Si bom poskušal zapomniti. A ne bi šla še na eno pijačko? Ne. Vozem. Oprosti, ali sem smotan. Ima si pa res, ja. Ej, lahko me jutro pokličeš. Za kofe. Po 12 sem prej. Ok. Ok. Kaj si tako napet, Franta? Ne vem. Ne sprot sem. A ti si se dobil s Flešmanom? Ja. In? Ko sta se pa zmenila? Ja. To, da umaže Jerovška, da mu naštima in škandal. Kaj pa on zahteval? Nič. Kako nič? Ja, nič. Vse to me najbolj skrbi. Nimam rada, stvari ostajajo nedorečene. Odkot pa ti poznaš njega? Včasih mu šlogam iskart. Tip je vraževeren. Ja, verjame v zvezde. Šija, kam smo mi padli. Marki, vas prepričam, da ste mladoletna. Sem pogledal papir, 16 še. In nimate sorodnikov? Ne, oba sta siroc. Žalosten. Brki! Daj, dvigaj narit, daj. Hlače dol! Takoj sem rekel, hlače dol! Slece! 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 Dajmo pohitej, talo! No, zdaj se pa malo stisn't tak nebo. Ajde, Dajte se malo stisn't, malo. Dajmo malo ga pobožati, dajmo! Franči, gotov je. Franči, Aj se drž. gotov je. Kdo je gotov? Jerovšek. Si moš ti misliti? Ampak v tej Sloveniji je pa res vse mogoče.
Meni se ta Jerovšek zmeraj zdaj malo čuden. Kako čuden? A tako, vas poženščen, tako kot ena baba. Tiste kretnje njegove, feminilne, pa uporaba tujk. Veš, to je tipično za te intelektualce, da znajo samo obračati besede, ampak tole, Tončka, to je pedofilija. To ni samo konc karijere. Kaj pa še? Zato se gre sedeti na rob najmanj za 5 let. Ko pa prideš tja, si pa gotov. Kako to misliš? Ja, zaporniki te vzamejo v paco, razumeš, ne? Glej, kriminalci imajo, kam rekel, neko svojo moralo, ne? Za njih je normalno, da ti kradeš, če nimaš, da, recimo, ženo fentaš, ne, če te vara. Ampak to, da ti z otroki... Veš kaj, o tem ne razmišlja njegova žena. Za naj je to samo dobro. Ste prebrali? Ne berem žute štampe, šefe. Tokrat jo boš moral, Brginc. Tole je tvoj naslednji primer. Minister me je masiral pol ure. Zahteva, da se zadeva razišče. Volitve so. Razumem, gospod podgornik. Še kaj? Diskretno, Brginc. Zadevo je treba obdelati brez pompa. Bom, ampak novinarji tako ali tako se izvohajo pred nami. Ti gled, da ne bodo informacije uhajale z naše strani. Še kaj? Ti si še edini od te stare garde. No, potem veš, kako se tem stvarem streže. Ja? Dobar dan. Ne, lahko pustiš malo sama. Z največjim veseljem. Tole je zarota, inšpektor. Ja? Jaz nimam nič s tem. Kdo naj bi se pa zarotil proti vam? Politični konkurenti, župan, verjetno. Kramberger. Ja. Imate kakšen dokaz za to? Ne, nimam. Nimate. Po zapisniku vi trdite, da so vas ugrabili in da ste se pol zbudili v avtu v garaži. Ja, iz lifta je skočil en zamaskiran neznanc in pa se ne spomnim nič več. Razen, da ste se zbudili v avtu v garaži. Ja. Glejte, forenziki bojo pregledali avto pa garažo, pregledali bomo fotografije in če se izkaže, da gre za mladoletne osebe, se vam ne piše nič dobrega. Vi veste, kakšna je kazen za pedofilijo? Ne. Boljš, da ne. Ne bi bil rad na vašem mestu. Prosti ste. Hvala lepa. A dobim jaz kakšno službeno varovanje? Pred kom ne bi vas pa varoval? Pa saj sem bil ja napaden. To moramo pa še ugotoviti. Kakšna je vaša izjava? Kaj to pove za vašo kandidaturo? A boste odstopili? Ejte, vse boste izvedeli na novinarski konferenci ob 2 na sedežu stranke. Hvala lepa. A vas lahko nekaj vprašam? Dajte, gospa, vprašajte. Da te ni sram perverzneš. Temu niti Bog ne more več pomagati. Vrata, Twitter je eksplodiral. Ljudje hočejo linč. Ja, to nam je res prav prišlo, ampak do volitev je še par dni. Marsikaj se lahko spremeni. Franta, to moramo zaliti. Jožica, daj prines penino. Veš kaj, kar sam si jo prines. Pa kaj misliš, da sem jaz tvoja hostesa? Pa kaj je z vami, ljudje, si nismo na pogrebu. Daj, gole, jaz imam danes še otvoritev zavetišča za živali, ne? Ja, moram se malo pripraviti. Tako da ni zdaj kar, če ne zaber. Ma kaj je pipi kamarine, daj, greva, Joži. Joži, to ni tisto, kar sem mislil, da bo. Meni se zdi tudi malo too much. Ampak rešil pa te je, ne? Ja,
Da pove, kaj točno si se ti zmenil z njim? Pa to, da umaže Jerovška, da mu štima nek škandal. Samo ne tole. Pa kaj je to, fotomontaža? Ja, meni se zdi kar avtentično. Kaj pomeni, da so se res? Ja, zgleda. Pa ti dečki, to so otroci. Kaj bo pa zdaj? Nač, Franti, le. Se bo že zmazal, se zmer. Ampak Fleischmann je bil tvoja ideja. Čak mal. Ti si ga najel, tvoja odgovornost. Jaz nimam nad s tem. Kako da ne? Ti si mi ga predlagal. Ja in? Se me tudi ne bi rabo upoštevati. Le, res se z tega, kot se veš, ne znaš. Kam gre? Joži? Adijo. Joži? Halo? Kakšno je stanje v hiši? Ni v redu, je prestrašenje. Misliš, da bo zdržal? Ja, upam, da je. Kaj pa ti? Kaj jaz? Ja, glej, da ne bo treba prižigati sveč. Čakaj, kakšnih sveč, Borut? Halo? Fric. Kaj še ve? Daj prines prostorski plan. Gardner, a sta ta mala dva kaj komplicirala, ko je bilo treba sleč hlače? Ali si ne? Dobro. Te parcele moramo pokupiti čim prej. A zakaj? Zato, ker bo občina tu gradila novo obvoznico. Po volitvah bo sprejet nov zazidalni načrt. Pa si ti ziher, šef? Odkdaj pa ti dvomiš v moje odločitve? Sam vprašam. Ja, kaj pa tele vinogradi? Tudi za to bo poskrbela občina, ne brini. Ja, jih ni škoda. A imaš še kdo kakšno pametno vprašanje? Hvala. Pa manjega iz Zagreba, tam večkega, pa da tam malo ga natepava. Ja, ne kar tle, gospoda. Hvala. Hvala, ti bom rekel, če te bo še kaj rabila. Lušna. Ne, sveže je še malo. IP naslov ste preverili? Smo Berginci, ampak oni so uporabljali program z algoritmom, razumeš, ki ti vsake 30 sekund da nov IP naslov. Najmogoče jih je slediti. Aha. Se pravi, da imamo posla s profesionalcem? S kakšnim profesionalcem? Profesionalcem. Takim, ki dela to za denar. Ja? Ja. Ti bi mi lahko zrihtal en print tele fotke, čim večji. Ja, ni problema, sem sekund. Bojan, prid čim prej v pisarno. Prid v pisarno, sem rekel. Oprosti, sem nekaj. Ja, pa je možno, da je to fotomontaža? Glejte, inspektor, danes se da s kompjuterji narediti marsikaj. Samo s sencami je vedno štala. Poglejte tole luč tole. To? A vidite? Samo za tole senco bi potreboval cel večer, da se zajebavam in še ne vem, če bi mogel narediti tako prepričljivo. Ja. Ja, pa je možno, da bi to nekdo snel z interneta, pa pol zmontiral? Gre za otroško pornografijo. Ko bi riskiral, da ga ujame, ko surfa po otroško pornografijo. A tole si pa na delo staknil? Vadal sem z biciklo. Ja? Ti pa nisi iz Rovt, ne? Ja, tole sem. Ja? Na Partizansko živim. Tam si prijavljen, ne? Ja. Ja. Dečko, če zveš kaj zanimivega, pa si mi jav.
Kje so zdaj ti pisuni? Evo, ko jih rabimo, jih pa ni, ne? Vsak bo je tukaj, no pomir se, fanta. Vse sem miren. Glej, kak je luška. Daj mi zdaj tistega hudiča, no, da... Ko pridejo z televizije, ga lepo pobožajo. Ja. In kaj je, Guči, ha? Kaj je? Gej, kako da ustavite pse? Ni se že prišla. Čez en moment bo župan prerezal trak. Evo, novinarji so prišli. Gremo hitro. Kakšni so vaši občutki ob tem tragičnem dogodku? Kakšnem tragičnem dogodku? A ne veste? Kaj? Ne, kaj? Jerovšek je naredil samomor. Pa imaš to? Ja, pa je to. Poslovilno pismo je napisal, zgleda. Gospod župan, vaša izjava. Malo mehkovina. Lina, Kaj je bilo to? Skrb ste zlezel, smo že klicali za vikar. Ne rabim doktora domov, ne peli. Anta, ne seri, nisi star 30 let. Ga bom jaz peljal s svojim avtom v bolnico. Ne, pomagi mi. na klinc pa bolnica, domov grem. Zjebali smo. Komunistek se je ubesil. Moramo se znebiti prič. Kako to misliš, šef? Da male dva morate zgiti. Kam? Pa kaj misliš, kam, Mrki? Ne vem. Čak malo plečman. Z umorom se jaz ne bom mazal rok. V redu je, da kdaj koga izseljujemo, da damo kakšne batine, ampak umor ne pride v poštev. Se strinja s stricem? Umor ne pride v poštev. Predlagam, da to rešimo tako, kot smo res rešvali. Na kako? Kako? Da žrebamo. Pa kako žrebamo? Na une dva, ki potegnete najnižji karte, une dva upravita posel, vse tako smo to noter delali. Meni je prav. A zakaj ne najamemo kakšnih mojih balkancev? Da si ne pridemo roko. Pa kaj misliš, zakaj, Mrki? Zato, ker bi vpletli še več prič. A brat, da pride policija prva do te malih dveh. Fric, a imaš kakšen bolj pameten predlog? Pa ti? Pol pa karte. In? In? Vredo je tle, ne? Lepo. Ja, prav prijetno. Boš kaj pil? Kaj imaš to? Samo moje fotke. Ne, prosim. Ne, Kakšna sem? tole raziskujem. To je Gaben. Tole sem dobil po mailu. Ti veš, da je ta tip naredil samomor zaradi teh fotk? Kdo? Kdo? Jerovšek. Zaradi vas, zaradi medijev. Sram naj te bo res. Petra. Lepo mi je oče rekel, naj se izogibam novinarjem. Ti misliš, da je tvoj oče svetnik, Petra?
Kaj namiguješ? A ne bereš časopisov? V razvitih državah imamo tudi internet. Na sajtih vse piše. O korupciji. In kako to gre pri Kaj mi nas? hočeš povedati? Ha? Če ne bi bilo mojega fotra, če ne bi bil on župan, bi bile rote še danes zadnjemu, ko jebina. Ja. Taki kot ti, ki bo zahvalo vlačite po cajtangih. Kako ne razumeš? Vse te afere v njem so naštimane. Naštimane? Ja. Povej mi, kdo profitira od te smrti? Ne biti naivna Petra. Jaz naivna. Izvini. Midva se opravlja. Nisi me razumela. Ne, vse sem razumela. Kaj imaš za kofe? Umetnik. Očitno sem se orang smutila. Vse sem v redu, no. Tiho bodi. Ne dihati. Vse v redu, ne? A se ti je to že kdaj zgodilo? Ne, to je bilo zdaj prvič. Ene par dni bi moral počivati. Ni šans. Jaz imam volitve. Franta, to je mogoče resna stvar, to je srce. Pri teh letih to ne bi bilo nič čudnega, ne? Moral bi te poslati še na ene par preiskav. Ne, odpade nobenih preiskav. Še malo pa bo konec tega sranja. Ja, koliko imaš še tega? Jutri imam še zadnji predvolilni shod svojega štaba, potem pa 2-3 intervjuji, to je to. Ja, okej. Jaz ti bom napisal ena pomirjevala, 3-krat na dan jih boš jemal. Lahko da boš malo motičen, to je pri teh normalno. Predvsem pa čim več počitka, pa, Franta, nobenega alkohola. Ja, v redu. No, kaj je rekel zdravnik? Manj kurc briga. Stres pa ta jajca. Mi zdaj moramo sestaviti nekrolog za Jerovška, nekaj, da bo srce paralo. Pokličem pesnika? Ja, pokliči ga. Zakaj smo mu dali štipendijo? Naj napiše tako, da bo... Tači. Kaj tači? Zazjokati. Tako, ja, razumeš ti mene. Razumeš. Kaj pa je? Tako zaskrbljena si zvenela. Ja, zaradi oče pa teh volitev. Joj, Petra, tvoj oče je tvoj največji problem, a ti sploh veš to. Kaj zdaj še ti hočeš reči? Vse svoje moške primerja z njim. Pa to ni normalno. Noben je dovolj dober zate, samo on. Ej. Ja. Jaz pač mislim, da je moj oče najboljši človek, kar jih poznam. Ni pa normalno to, da se je on polomil za te rote, pa noben tega ne zna ceniti. Joj, Petra, moraš biti malo bolj objektivna, no. Ti misliš, da ni? Ja je, ampak samo zate. Pa kaj te ni jasen, Mija? Vse te zgodbice, ki se govorijo o njem, to so laži njegovih političnih nasprotnikov. Kako ne razumete? Evo, zdaj še ta samomor, a ni jasen. A ima tvoj oče, ki s tem samomorom? Ne, Mija, nima. Se za to gre. Pa kaj je s tabo? Petra, oprosti, no, nisem te hodila prizadeti, no. Jaz res, kot sem vržena v neko partijo šaha, kjer nekdo drug vleče poteze namesto mene. Evo. Petra, se bo vse uredilo. Švi. Jaz sem bil tudi v domu, veš. Ja? V Radečah. Hudo je bilo. To se predstavljam. Veš kaj, če sem jaz iskren,
Meni tudi sploh ne všeč to, kar zdaj Fleischmann fura. Mislim, če mi malo krademo, pa izsiljujemo, pa držimo zaščito, je to vse okej. Sam politika, stari, to je pa kurva. Nikoli ne veš, kateri od policajev na njihovi strani, ne? To imaš čist prav, Fric. Fleischmannu se pa čist smeša od porivanja une PR-ovke. No, vem, ja. Meni se ta baba prav nič ne dopade. Ne, tudi ne. Čist ga je zmešala. Pa perverzen je rato. Ja? Kako to misliš? Ja, hod v une klube, ko se neznanci med sabo flodrajo. Swingeri? Ja, mende se tako temu reče. Ne štekaj me, sem skrajno perverzen se ti lahko spomnim, če je zatazga s temi fantki. Vem, ja. Bolano. Ja. Evo jih. Ajde. Kam gremo? Gremo na izlet. A ti si? Ja, kdo pa drug? Sem mislila, da boš prej poklical. Zakaj bi se ne javljal? Nehaj, no. Nehaj. Ja, nehaj. Kaj ti je? Ne moramo danes. Menstruum. Joži? Ja? A lahko zaupam temu Krambergerju? Mislim, da ja. Zakaj? Zato, ker se je stvar zakomplicirala. Da ne bo začel gobcati. Pa se ni nor. On je dosti bolj prebrisan, kot si mislijo. Kako prebrisan? Pa se veš, dolg je že kapo di banda. Pa da nima on kakve ideje, kako bi mene naokrog prinesel. Pri teh politikih nikoli ne veš. Mislim, da tako daleč ne bi šel. Sicer ga pa ni tako v hlačah. Ko pa ti veš, koga je v hlačah? Da nista imela kaj skup. Pa da nehaj, no. Mislim, kako ti pade sploh kaj tazga na pamet? Ker če pade on, pademo vsi. Borut? Kaj bi rada? A so tiste fotke s fantki prave? Ja, so. In kaj je zdaj s temi fantki? Za njih ne boš več slišala. Kaj imaš zame, Boga? A vidite? Ja, vse to sem že videl. Kaj? Časopis, tole je jutro. Ja. In kaj pol?
Samo časopis je iste dne, kad smo mi dobili tele fotke. Kaj? To pomeni, da je Jerovšek bil slikan isti dan. Nije mogel biti slikan prej, časopis to jasno dokazuje. Aha. Ti to. Ta dan, ko so bila soočenja, vidiš, kaj to pomeni? To pomeni, da se Jerovšek mogoče ni izmislil, kaj je rekel, da so ga grabili. Bravo! Kaj piješ? Sok. Daj! Kaj je, Franči? Ja. Mater, kakšne sanje. Kakšne sanje? Da. Čudne. A pokličem zdravnika? Ne, nobenega doktorja ne rabim. Koliko tablet si vzel? Tako rekel doktor. A si prepričan? Ja. Preveč se ženaš. Mogoče bi moral nehati. No, ne seri, Tončka, no. Gasni luč. Lahko noč. Omamljeni grofje najemajo lakaje, jih lasajo in tolčejo z glavami obleščeče marmornate mize. Njihovi kromosomi večkrat zdivjajo, pa jih prime bedna strast pijančevanja ter tepežnih spolnih utvar. Dobro smo se spomnili tega pesnika. Da se preoblečejo v beraške sleparje, ki fehtajo cekine, odraje, Bova šla, ne? ki igra. Na občini imam še polno enega dela. Ale včasih jih zgrabi nežnost, ko te svojimi nimfami ljubijo kot najbolj Lamberger! O, Tone! To pa ti tukaj. A si ga poznal? To je moj primer. Aha. Pipi, prvi ti kar naprej. Jaz se moram pogovoriti s starim znancem. Franta, daj povej mi, v kakšnem odnosu ste bili z Jerovškom? Ja. Bila so pač politična nasprotnika. No. Drugače pa v redu. Ste bila v kakšnem hudem sporu? Sporu? No, v kakšnem sporu? Glej, Jerovšek mi je namignil, da si mu mogoče ti podtaknil to afero. Afer? Katero afero? To z dečki. Čakaj malo, čakaj. Tone, ta je pa malo prehuda, no. Ti me ja poznaš. Glej, bom konkreten. Kje si bil v sredo zvečer po soočenju? Doma, verjetno. Si siguren? Ja. Pa lahko kdo potrdi ta tvoj alibi? Alibi? Čakaj malo, kaj boš rekel? Da sem osumljen? Tone. Glej, no, vse opcije so odprte. Že veš. Žena lahko potrdi. Si 100%? Ja.
Glej, jaz grem tukaj, veš. Ok, se vidva. Poslušaj, Tončka. Poslušam. Glej, če pride tisti inšpektor, Berginc, ne, se ga spomniš? Ne, Franči, kaj Berginc? Glej, Jaz se ne spomnim nobenega Berginca. tisti naš bivši kolega, no, partic, tisti iz tacenske šole, no, pa saj se ga spomniš. A misliš Toneta? Ja, A ni že ja. peti? Ne, ni. Glej, če pride in te sprašuje, kje sem bil, ja, v sredo, zvečer, reči mu, da sem bil doma. Franči, je kaj narobe? Pa poslušaj me, doma sem bil, po soočenih smo šla skupaj domov, ti je jasno? Jasno, jasno. Ja, Kaj pa narobe? doma sem bil. Čau. Ja, kaj je, Joži? Joži? Kaj je, Joži? Flajčman, Kaj je Flašman, kaj je z njim? včeraj je bil tukaj. Strah me je, Franta. Zakaj te je strah? Sumi, da imava mi dva deki. A me kurva misli izsiljevati? Ne, to ne. Kaj pa pol? Kaj je? Reci, kaj? Čakaj. Pa da nista videla. In sta se lepo flodrala tukaj v tem stanovanju, ki sem ti ga jaz rihtal. Tista otroka ljubi Bog. Kaj je za otrok? Je rekel je, da ju ni več, da so fotke prave. Kaj jo ni več? Ja ne vem. Kje pa sta? Ja ne vem, mogoče je. Se veš, no. Reči, Joži, ta Fleischmann, ne, kakšne namene ima? Rekla si, da hoče biti biznismen, kaj se mu mota po glavi? Odkupiti misel ta zemljišča, tam, ko bi ne šel ta avtocestni odsek, obvoznica. In jaz sem pač mislila, da bo tudi tu še kak delež zame. In takrat, ko si klical, sem videla priliko, ampak nikoli si nisem mislila, da bo vse to skupaj tako izpadalo, razumeš, Franta? Nikoli. V redu. Jaz to vse razumem, Joži. Kdo še ve za vaju? Noben. Joži, nekaj časa se ne bova videvala, veš? Da česa ne posumi. Prosim, kaj bi radi? Tončka, se me ne spomniš? Tone. Tone Berginc. A ti si Tone, seveda, Madonna, že 100 let se nismo videli. Tiči miliča, da? Kaj pa tebe prinesla sem? Nerodna zadeva. Morala boš podati izjavo, kje sta bila s Franto v sredo začeti po soočenjih. Aha, stop naprej. Hvala. No, ista si. Zakaj pa? Zakaj gre? Preiskujemo Jerovškov samomor. Kaj ima pa Franta s tem? Zaenkrat nič, pa se veš, kako je. Preveriti moramo vse indice, ne? Torej, mi lahko poveš, kje je bil Franta v sredo začeti po soočenjih? Doma? Po soočenjih sva šla domov. Si sigurno? 100%. Pa lahko kdo potrdi ta alibi, ne vem, kdo od sosedov, sta mogoče imela obiske? Ne, sama sva bila. Kaj pa hčerka? Je bila ona doma? Ne, ona je šla na rojstni dan od ene prijateljice. Mogoče veš, kdaj se je vrnila? Pozen, zelo pozen. Sva že oba spala. Joj, kako je Petra zrasla. Kaj je že v službi? Ne sprašuj. Zamenjala je že cel kup faksov. Trenutno je na pravu. Ne vem, kam to pelje. Kaj pa ti, Tone, povej, kako si? Kaj počneš? Komaj čakam penzijo. Veš, tole danes na policiji, to ni za nikamor. Sam Franta si pa dobro poslal. To pa je karijera, od miličnika pa vse do župana. Znači, glej,
Če se kaj spomniš, se mi pa jav. Prav. Bom razmislila. Ne skrb. Doma pozdrav. Koga? Petra Kramberger. Ja? Jaz sem Tone. Znancu tvojega očija. Včasih smo skupaj delali na policiji. Kaj narobe, se kaj zgodilo z njim? Ne, vse je v redu, vse je v redu. Jaz bi sam postavil par vprašanj, če lahko. Ja, prav, ja. Kje si bila v sredo zvečer? V sredo, v Mohitu. Mojito? To je bilo včasih lukenca bara, ne? Ja, to pa ne vem. Vem jaz. Ja, s prijateljicami smo praznovali rojsten dan. Aha. Do kdaj ste pa bile tam? Ne vem, do kakšnih 11, 11. Ja, kaj je bilo pa pol? Pol? Ja. Pol smo šli pa v bolnico. Ja, kaj se je pa zgodilo? Nič, našli smo enega fanta, ki si je prebil glavo, tako. Pa smo ga peljali na urgenco, ne? Ja, zakaj me pa to sprašujete? Se je kaj zgodilo z njim? Ne, mogoče veš, kako je fantu ime. Ja, Bojan. Piše se? Ja, to pa ne vem. Aha, mogoče veš, kaj dela, kaj počne. Fotografije se mi zdi, pri jutru. Časopis. Aha. Kaj je bilo pa pol? Ja, nič. Pol sva šla pa k njemu domov. Mislim, jaz sem ga peljala, ne, k njemu. Aha, si pol ostala pri njemu. Ja, ne, jaz sem šla pol k sebi domov. Ja. Sta bila oči pa mami doma? Ja. Ja. Je bil očkov avto parkiran pred hišo? Ja. Ja. Mislim, ne, zmotila sem se. Ne? Oče je prišel malo kasneje. Si sigurna? Ja. Ja. To je to. Hvala. Aha, to je to. Ja. V redu. Lahko grem? Seveda. Svidenje. Dio. Povej no, končno, kaj je hotel? Kaj si mu povedala? Rajši ti meni povej, kje si bil v sredo zvečer. Brunarci. S kom si bil? Sam. Lažeš! S tisto kurvo si bil! Daj, Tončka. Cele rote govorijo o tem, samo jaz sem tako butasta, da se delam, da ne slišam. Kaj te je vprašal? Kje si bil v sredo zvečer? In jaz sem se zlagala. Povej mi, kaj prikrivaš? Ničesar ti ne prikrivam. Kaj se tle dogaja? Zakaj se mami razburja? A kaj? Kurbase! Ja. Jaz moram pa lagati policiji. Ja. Kakšen je polic... Zakaj mene inšpektor zasliševal? Kdo te je, kaj? Policijski inšpektor me je zasliševal. Kaj te je vprašal? Vse je živo. Ne, točno, kaj? Kje sem bila v sredo zvečer? Ja, in kaj še? A sta bila vidva doma, ko sem prišla? Kaj si mu rekla? Ja kaj, da je bila mami doma, da ti si prišel pa kasneje, se si res. Kaj sem spet kaj narobe rekla? Ne, v redu je. Saj je vse v redu. Kaj narobe, mami? Nič, Petra, pusti me. Ne bom. Najprej mi razjasnim par stvari. Zakaj me je inšpektor zasliševal v sredini noči? Ne vem. Se mi nikoli nič ne pove. Zmeraj je tako skrivnosten okoli svojih poslov. Tako skrivnosten. Vsi veš, da je bil tvoj oče policaj. Ja. Kakšne veze ima to s tem? Ampak on ni bil navaden policaj. On je bil udbaš. In počel je marsikaj. O tem mi ni nikoli govoril.
In me tudi ni zanimalo. Se je bil zmeraj dober z nama, a ni bil? Ja, bil je. Kakšne veze ima to sredino nočjo? Ne vem, res ne vem. Najprej sem mislila, da je bil s tisto cipo, zdaj pa nisem več tako prepričana. Bijaroko. Ja. Kje pa je bil pol sredo? Je rekel, da v Brunarci. Sam. In kaj je delal sam sred noči v Brunarci? Ne vem. Ljubezen ni večna. Pridejo leta, ko med moškim in žensko ni več kemije. In takrat ženska marsikdaj zamiži. Oba sva se zelo namučila, da sva prišla do tukaj, kjer sva. Ni bilo lahko. Tvoj oče je moral marsikaj požreti. Ampak to sploh ni važno. Važen je to, da imaš ti vse. Nama je bilo samo to važno. Si bil zmeraj dober z nama. Samo preveč se žene. Za poslom, za kariero. Vse hoče sam urediti. In včasih način ni najbolj pošten. In kaj naj bi jaz naredila? Se ločila in mu s tem uničila kariero? A bi bila ti srečna, če bi živela nekaj časa z njim in nekaj časa z mano? Tega ti ne bi mogla narediti. Ne bi te mogla tako prisaditi. Petra, moja. Petra. Kaj pa dobrega, Franta? No, nič ni dobrega, samo sranje. Ja, kaj pa narobe? Tvoji me zaslišujejo. Zakaj? Ma zaradi Jarovška. Ja, kaj pa imaš ti s tem? No nič. Sprašujejo me, kje sem bil v sredo po Sočeni. A jebi ga, nisem bil doma, saj me razumeš, ne? Lej, tvoje osebne zadeve nas res ne zanimajo. Ja, potem pa zaustavite preiskavo proti meni, kaj se to pravi? Preiskave ne morem zaustaviti, ni šans. Jože, ne pozabiti, kdo te je postavil na ta položaj. Lej, ta primer bi se dalo interpretirati tudi drugače. Da policija sodeluje s politično opozicijo, da mi namešča škandal. Da se razumeva? Ja. Potem pa še volitve. Si predstavljaš? Cela Slovenija bi se ubadala z ravtami. Tega si pa niti ti, niti jaz ne želiva. No? Vprašanje, kaj vse bi splavalo gor, ne? Ja, vprašanje. Policija preiskuje županskega kandidata med volitvami. Ben ti, kje je to svet videl? Kaj, če nič ne najde? Kaj potem? To lahko nastane celo sranje. Ljudje bi zahtevali grešnega kozla, razumeš? Ja, verjetno res je. Ja, nekdo bo moral odgovarjati. Ker tu gre za demokracijo, Jože. Torej, stvar moramo peljati tako diskretno, da ne talasamo. Ja. Diskretno, da ne talasamo. Vse se bo uredilo. Vse. Evo, zdaj pa mama. Kaj bova pa zdaj, Fric? Kaj bova zdaj, znaš? Ja, kaj pa Fleischmann? Kaj Fleischmann? Posluš pa moj najboljši. Šest. Glej ga, Fric. Kaj pa ti tle? Kdaj si ti pa spustili z doba? Pred 2 mesecema. A ja? Kaj pa tale kompanjero? Kaj je to, tvoj kolega z doba? Ne, delava skupaj. Delata? Vidva delata, pol rovt je pa na borzi.
Usedite se, prosim, pogovarjamo se. Nimate pravice, nič nisva naredila. Na en drink sva prišla po šihtu, to je vse. Vi naj jo pa tukaj maltretirate. Noben ga ne maltretira. Fric, a jaz kdaj koga maltretiram? No? Malčam! Na očeh vaju imam, ptička. Se bomo že še videli. Maltretira. Na, v redu je. Glej ga, momče Makedonče. A? Bojan, daj used se. Daj ti meni povej, kaj imata to vidva s tole Krambergerjevo hčerko? Nič. Odkje vam zdaj taj podatek? Zaslišal sem jo. Rekla mi je, da te je v sredo peljala v bolnico. Ne mi povej, kaj se je še zgodilo tisto noč. Skoraj se je zaletela v kombi. Presekal nam je pot. Kombi? Ja, bel kombi, na križišču. Se spomniš česa? Šofer je bil podoben temule. Kaj temu z brado? Ne, onemu drugemu. S kapo? Nikoli ne pozabiš tak ziht. Ej, Debo. Ja, te poslušam. Ja, daj ti meni zrihti spisek vseh pogovorov, ki jih je imel Fleischmann Borut. Kako praviš? Ja, Fleischmann. Dobro dobiš. Ja, tako. Halo? Dobro večer. A ste vi Jožica Baumgartner? Ja? S kom pa govorim? Tukaj inšpektor Berginc z policijske postaje Rovte. Ja, prosim, inšpektor. Rad bi se pogovoril z vami. O čem pa? Jaz sem kakšno kazen pozabila plačati. Ne, gre za bolj subtilno zadevo. Gre za vašega znanca, Boruta Fleischmana. Koga? Boruta Fleischmana. Fleischmann. Nobenega s tem imenom ne poznam. Poznate. A lahko pridete zjutraj k meni v pisarno? Kam pa? Na policijsko postajo. Ne? Soba 23. Ja, lahko. No, se vidva. Halo? Ja, Joži, kaj je? Santa, inšpektor me je klical. Ve, očitno vse ve. Čakaj, inšpektor, kateri? Berginc, inšpektor Berginc, a ga poznaš? Ne. Kaj bi pa rad? Zaslišat me hoče, razumeš? A slišiš, zaslišat me hoče, jutri moram na policijo. Gotova sva. Ja, gotova sva. Ej, Joži, pomiri se. Ja, kako se ne umirim, kaj mi to govoriš? Joži, nič ne veš. O ničemer nič ne veš, sem te bojo spraševali, to je bilo resno. Ja, in kaj nas zdaj? Ničesar ne veš, v redu? Ja, okej. Bom. Joži, brez panike, vse bom uredil. Čau. Kaj ste naredili s trupli? Zakopala sva jih v gozdu. V gozdu? Kje? V Avstriji. V Avstriji? Ja. Ker jih tam ne bo noben iskal. Poleg tega pa je tam polno psihopatov, kot Kun Fritzl.
In če že pa ne pred njih pobasa, ne? Imam prav, šefe? Ja, prav imaš. Ja? Ja, Fajšman, jaz mislim, da imava skupen problem. Kakšen problem? A fantke? Ne, problem je ženskega spola. Kaj? Joži? No, zdaj so že bliže rešitvi, ja? Kaj sta imela skupaj, povej? Joži pravi, da je med vama konec. Kakšen konec? Ubal jo bom. Razumeš, Franta? Ubal jo bom! Tako kot tista dva fantička. Ja, ni ju več. A razumeš, Franta? Poslušaj, Fajšman. Mislim, da imava skupen problem. In skupaj ga morava rešiti. Predlagam, da se dobiva. Kje ne se dobiva? Na starem mestu. Čez pol ure. Kaj bi rad? A nismo mi dva opravila? Lej, Petra, oprosti. Inšpektor me je spraševal o tebi. Kakšen inšpektor? Inšpektor Berkins. Kaj pa je spraševal? O tvojem očetu. Zaradi tistih fantkov iz časopisov. Misliš na fantke z unih tvojih ogabnih fotk? Ja. Lej, Petra. In kakšne veze ima moj oče s temi fanti? Kje si, oči? Poronalci sem, veš. A se lahko prosim nujno dobiva? Moram govoriti s tabo. Moram biti malo sam, Petra. Ne, danes, prosim, nujno je. Jutri, Petra. Ne, Dorna je zjevala, ta Joži. Prasica, kdo bi si mislil? Ti kdo še ve za najin načrt? Midva in Jožin, ben drug. Kaj bo zdaj naredila? S to najino Joži, ona je edina, ki naj jo lahko poveže. Kurba. Ne zasluž si, da bi dihala še en dan. Se strinjam. Zelo. Ti, kaj pa ta tvoja ekipa, meno nisi sam izvedel celotne akcije? Ne. Oni so samo izvajalci, sitne ribe, ne brini. Nikoli jim ne bo jasna cela slika. Kaj pa fantki? Pod Rušo, v Avstriji. Nobeden jih ne bo iskal tam. Ti si še natoči enega, jaz jim pa hcat. Potem pa se bova pogovorila, kaj bova z najino Joži, ne? Pametni se znamo zmeraj zmeniti.
si mislil starega policaja pelati cat. Pa me ja ne misliš ubiti, Franta? Ne bi bilo prvič. Pa ti veš, kako smo včasih likvidirali našo emigracijo. Kakšno emigracijo? Sovražno emigracijo. Ustaše četnike, podobno gamat. Kako likvidirali? Na različne načine. Nož, macola, bomba, pištola, puška. Veš, pustili smo, da se žrtev naveže na morilca, da postaneta prijatelja. Šele potem ga lahko likvidiraš. Veš, kje se je zateknilo, ko je Udba začela najemati takšne izmečke, kot si ti? Ker vi uporabljate domišljijo. Pa ni treba, veš? Povej mi, kdo se je spomnil na te fantke? Jaz, Franta. Pa si ti kaj razmišljal o posledicah? Ne. Eto, vidiš. Moral bi samo umazati Jarovška, nič drugega. En škandalček bi bil dovolj. Ampak ne, ti si hotel biti inovativen. Vidiš, kaj ti imate. Poglej, kam nas je to pripeljalo. Vsak sistem. Ne mrdaj! Ne mrdaj. Vsaka oblast se mora izogibati improvizatorjem in amaterjem, razumeš? In ti si en tak amaterček, veš? Ti si se hotel iti nek velik biznis. Mislil si, da lahko z oblastjo delaš kot s svojimi podrepniki, malo strahuješ, malo nagrajuješ, malo izsiljuješ. Ne gre to tako. Moj Fleischmann. Franta, delal bom zate, Franta. Vse bom naredil zate, Franta. Vse. Fleischmann, ne boš. Halo? Policija. Prijavil bi nesrečni slučaj.
Torej ti praviš, da si ga ustrelil, zato ker si mislil, da gre za vlom? Ja. Aha. In vrata Brunarce niso bila zaklenjena? Ne. Zakaj? Ja, nikoli se ne zaklepam, navada pač. Frant, nekaj mi ni jasno. Daj ti meni povej, kako je to možno, da je vlomilec parkiral zraven tvojega avta, namesto da bi se nekam skril? To se jaz tudi sprašujem, ne vem, kakšne namene je imel, ne vem. In praviš, da ga nisi nikoli prej videl? Ne. Pa kako? Si to gre za nam vsem znanega Fleischmana? Nikoli slišal. Ajo? Kaj pa je, šefe? Kaj se zgodi? To je moj predstavnik za tisk. Ajo? Ustrelil sem vlomilca, jebi ga. Ustrelil sam? Ja, sam, ja. To pa velika novica. Župan obračunal z vlomilcem. Tako gre to? Ja, nekateri pač vsako novico preobrnejo v cirkus, kaj češ. Vidim, ja. Glej, Franta, mi da si že dolgo poznam. Dobro, nismo ravno prijatelja, no. Dobro, ampak dosti te poznam, da vem, česa si sposoben. Ti meni ne verjameš, to ne. Glej, več vem, kot si ti misliš. Vse to, kar ti veš, lahko mirno poveš svojim nadrejenim. Vem jaz, kako gre to na policiji. Oni bojo že znali obdelati vse podatke, ne? Imam spisek vseh Fleischmanovih klicev. Med njimi je tudi tvoja številka. Ja, in? Mislim, da je čas, da se umakneš častno. Zadeve mislim priti do dna. Tone, glej, strašno sem utrujen. Celo noč nisem spal. A imaš še kakšno vprašanje? Pravzaprav ne. Ti samo deli svoj posel, jaz bom pa svoj. Kako ti ni žal teh otrok? Kaj ti je, Petra, kaj se je zgodil? Če nočeš povedati, tudi prav. Kaj bi ti naredil? Če bi se ti zgodil nekaj tako groznega. Bi moral to povedati. Ampak s tem bi si uničil vse, kar imaš. Ne razumem te najbolje, Petra. Moral bi povedati in bi si s tem uničil življenje, a to mi hočeš povedati. Predstavljaj si, da si videl nekaj tako groznega in ne moreš preprečiti. Ampak moraš to povedati naprej. Potem bi se ti vse življenje sesalo v koščke. Če ti ne nastane. Samo eno življenje imaš. In ne vidim razlog, da bi si ga uničilo z bilo kaj na svetu. Samo eno življenje. Predlagam posebne metode za Krambergerja. Kako, prosim? Kakšne metode? Prisluškovanje. Imam utemeljen sum, da Franta laže in da nam nekaj prikriva. Dobro, Brginca, imaš ti razen suma še kak drug dokaz? Imam. Njegov alibi ne drži. A ja? Za kdaj pa ne drži? Za sredo. Po mojem je Fleischman po Frantovem nalogu ugrabil Jerovška in mu potaknil tista dva fanta. No, in zato ga je pol seveda ubil, ne, Fleischmana. Daj, zresni se, Brginc. Kakšni fantje? Kakšen je Jerovšek? A si ti bral današnje cajtinge? Ne, zakaj? Zato, ker je Franta heroj. Poglej. Lej, Brginc, prvo bi moral do sodnika, da izda nalog za posebne metode in to vse na podlagi tvoje teorije brez enega samega dokaza. Po drugi strani gre za prisluškovanje politikov in to med volitvami. Da si ti predstavljaš, kakšen cirkus bi nastal, če za to izve informacijska pooblaščenka. Vidiš, Brginc, mi moramo skrbeti za širše interese, ki presegajo najin pogled. Lahko se zamaje koalicija, lahko pade vlada in kot kaže, bo očitno Franta spet zmagal. Si ti predstavljaš, kakšen kraval bo zagnal, ko izve? Koliko še imaš ti do penzije? Še 2 leti. No, vidiš. Da sva se razumela, midva. Kurco smo, dečki.
Počuj ga je. Kaj bomo zdaj mi? Ne vem. Ne vem, nimam ideje, ne vem. Iskali nas bojo zbog fankov. Ne skrbi. Ona dva sta na varnem. Kje ne varnem? Ne varnem pod zemljo, ne varnem. Ne. Odpeljala sva jih v Avstrijo. Kaj pa župan? Kaj pa Jožica? Ona dva sta politika. Ona dva se ne bosta ukvarjala z nami, če bomo mi lepo tiho. Zato pa, dečki, jaz predlagam, da gremo mi lepo za nekaj cajta v ilegalo, pa nadaljujemo z našim biznisom. Gled od kraja pa izseljevanja še noben ni izgubil glave. Predlagam, da za nekaj cajta zamenjamo teritorij. Kam? Österreich. Ajde. Kaj je, kaj me gledaš? Vrnil si se k starim metodam. Ubil si človeka. Slišala sem po radiju. Bil je vlom. Samoobramba. Kaj me gledaš? Lažeš. Že celo življenje mi lažeš. Jaz ne morem več. Med nama je konec. Kaj? Kaj je konec? Kakšen konec? Dost imam. Trpela in molčala sem v prejšnjem režimu, ko si počel svinjarije, in trpim zdaj. Že 20 let te gledam, kako lažeš vsem okrog sebe in grabiš moč. Vse hočeš podjarmiti. Koga jaz uničujem? Koga uničujem? Poglej si tole. Kaj se vse skupaj ustvarja? Poglej si tole hišo, poglej. Da ja tebi in Petri nič ne manjka. Kaj bi rada? Povej. Življenje. Normalno življenje. Da se mi ne bi bilo treba več skrivati in umikati pogleda. A ne vidiš, da nimam nobenih prijateljev več? Noben naj jo ne obišče. Kdo mene ne obišče? Vsi me imajo radi, cele rote. Noben te ne mara. Bojijo se te. Okrog tebe so sami priskledniki. Ti kar govori. Vse te nobene sliši. Petra, kje je Petra? Je še spi? Petri sem vse povedala, odšla je. Celo noč je ni bilo. Kam je odšla? Kaj si ji povedala? Vse. Kakšen si pravzaprav? Resnico. Gradonačelnik od Krambergerki pobedi, da. Kramberger. Nekaj, da ti predstavim. Mami? Bojan? Moj fant. A smo ali nismo? Gospa, lepi kot zmeraj. Hvala lepa za podporo. Hvala. Petra. To je Bojan. Moj fant. Me veseli. S čim se mladi mož ukvarja? Fotograf sem pri jutru. Dobro. Ti bomo že zrihtali eno pošteno službo. Si že kdaj slikal za občinski časopis? Ne še. Ej, gole! A bojo ti rezultati, kaj? Ali ne? Ok, zdaj pa bo, pojačajte to, zdaj pa bo. Gremo v rote.
Prepričljivi zmagovalec volitev je dosedanji župan Franz Kramberger, ki je zmagal že v prvem krogu. Ja. Hvala lepa. Hvala. Hvala za podporo. Hvala lepa, gospa. Hvala vam. Eks vela, ne? Jaz sem bila tam. Vse sem videla. Kje? Brunarci, Kdaj? petek zvečer. Ni ti treba skrbeti. Oči! Pomagajte! Naj nekdo kliče rešilca, no! Ne! Klicu kdo rešilca! Zdaj, ki imamo izvoljenega župana, sem je mrtev. To se še nikoli ni zgodilo. Po mojem bo županovanje prevzel podžupan. Opozicija bo zahtevala predčasne volitve. Ne, vsa se gre na ustavno sodišče, tam pa itak imamo večino zagotovljene. V 9 je 15. Si ti prepričana? 100%. Joži, bi ti rabila prevoz? Smerno pride, če me kdo zapelje. Hej. No, pa boš spet zmagal, Frantiček. Ja, zgleda res tako, ja. Čim, čim. Je pa dober. No, kako zdaj? Smo ali nismo?